Ja moram reći da nas je kar malo stira vrgla, isto tehnična, no pak kad su kar po tisti tehnični, pak i prema smo sebi prišli ne, na 10 točka razlike. Zdi se mi, da bi lahko še to druge bila kakva tehnična, če je že to bilo tako poštovano, ampak vsaka čast moram reči ekipi, da se je pobrala in izenašila oziroma povedla. Ne imamo popolnoma pripravljeno Ruce Koreje, imamo poškodovano tudi Kristino Baltič, teda to so bili eni faktori, ki na koncu se je to poznalo. Imajo oni večjo rotacijo, enostavno smo na koncu crknili oziroma se otrudili, pa nismo več imeli moči.